Kampanji Slovenija bere so se pridružile tudi slovenske železnice. 18. aprila 2017 so v sodelovanju z GZS, zbornico knjižnih založnikov in knjigotržcev ter Združenjem za promet gostili evropsko komisarko za promet Violeto Bulc, ki je skupaj s pesnikom in pisateljem Milanom Deklevo na vlaku Ljubljana Postojna brala na ključnim potnikom. Spoštovana komisarka, draga Violeta Bulc, vem, da ti zelo rada bereš. In da si več kot prislužila ta imenitni potni list, ki ga dobijo samo izbrani, ki so dokazali, da so vredni dežele branja. Kot prijateljici kampanje ti ga izročam in se ti zahvaljujem, da si danes z nami. Dogodek, ki so ga poimenovali Branje je najlepše potovanje, se je pričel ob obeležju nočnega postanka irskega pisatelja Jamesa Joycea na ljubljanski železniški postaji 1904. leta. Jaz res z velikim užitkom berem. In glede na to, da tako veliko potujemo in smo seveda ves čas od 1 ure pa kaj do 30 ur na poti, je seveda ta čas odličen čas za branje. In moram reči, da mi knjiga še vedno da tisti individualni odnos do teksta, da si le samo stvarjam skozi svojo domišljijo, zgodbe iz neke lastne izkušnje in izzive, ki mi knjiga daje. Zelo me veseli, da smo se danes brali tukaj na železniški postaji, kot smo rekli pri enem skromnem obeležju naključnega obiska Jamesa Joycea. Mi smo ponosni na to. Potni list partnerja v kampanji Slovenija bere slovenskim železnicam predal generalni direktor gospodarske zbornice Slovenije. Kot že več let se na slovenskih železnicah zelo trudimo, da bi nekako tudi kultura prišla na naše vlake. No, tako da smo že kar nekajkrat organizirali tudi branje na vlakih, imamo različne kulturne vlake in med drugim sodelujemo tudi z različnimi festivali po Sloveniji. In ni boljše promocije za branje, kot je Slovenija bere, z vso to kampanjo, ki jo imamo z eminentno Manco Košir, ki vse skupaj vodi, skušamo torej prikazati, da imamo v Sloveniji odlične knjige, odlične prevode, ki nas lahko bogatijo in s tem nas vse skupaj delajo tudi bolj kompetentne.